Dobar dan. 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 Mislim da je to najbolj, najboljša rešitev v tem momentu. A lahko ponovite, ko smo zamudili drugi medij? Za predčasne volitve, kar se mene osebno tiče, mislim, da bo danes tudi razprava v to smer šla na sej izvršnega odbora, pričakujem glede na to, kaj dobivamo s terena. Mislim, da bi bilo to najboljše rešitev. Ljudje ne grejo pač na volitve. Jaz upam, da je veliko večjem procentu, kot je bilo do zdaj in iskamo najmočnejši, naj pač povede to vlado, naj prevzame odgovornost in naj pele v Slovenijo iz te krize ven. Kaj pa, če bi kdo iskal tehničnega mandatarja? Ja, mislim, da to napredujem. Pač se nas tiče. Vprašte. Kakšen sklep boste danes predlagali izvršnemu odboru? Takšnega, ki bo izvršni odbor ga sprejel. In to je odstop Janeza Janše? No, na vsak način jaz mislim, da mora gospod Janez Janša prevzeti odgovornost glede na poročilo Komisije za preprečevanje korupcije. Res pa je, da tudi Zoran Janković s to zamrznitvijo mislim, da ni pokazal neke pokončne drže. Tako da v stranki Desus smo mnenja, da mora odstopiti. Moje mnenje osebno je, če ne odstopi, potem mislim, da Desus ne bi več smel sodelovati v tej koaliciji. Tako da pričakujem odprto razpravo na izvršnem odboru. Malo sem tipov po občinskih odborih, moram reči, da so različna stališča, vendar prevladuje stališče, da Janez Janša mora odstopiti in da ukolikor ne odstopi, da stranka Desus ne sodeluje več v tej koaliciji. Gospod Arjavec, kako verjetno se vam zdi potem, ko se pač karkoli od tega zgodi, da bi se izognili predčasnim volitvam? No, to ni v moči stranke Desus. Mi se zavedamo odgovornosti glede na položaj v državi. Bomo videli, kaj se bo dogajalo. Vendar moje osebno mnenje, glede na to, da imam nekaj izkušenj v zvezi s tem, mislim, da je zelo malo možnosti, da ne bi imeli v mesecu maju predčasne volitve. Vendar počakajmo, bomo videli tudi, kaj se bo v naslednjih dneh še iz te krize. Mislim, da stranka Desus ne bi tukaj delala težav, vendar, kot rečeno, dve veliki stranki, ne vem, če so častano prav navdušene za takšno rešitev. Ste vi, gospod Rjavec, odstopili tudi kot minister, ker smo imeli že v vaši stranki takšno situacijo, da potem ministri niso odstopili tako odhodu iz volice? Poglejte, to vprašanje je zelo čudno. Ni čudno? Ja, jaz sem, poglejte, ta vprašanje ad personom na Karla Rjavca. Ko je računsko sodišče pač reklo, da... Ne, ne, tukaj sem mislil na gospoda Žarniča, se upravičujem. Ja, ta pa ni član naše stranke. Minister, minister pri, pri predsedniku vlade... Ja, bil sem pri predsedniku. V aktualni politični situaciji, pa tudi treba vedeti, da na kolegiju vlade sta samo dva predsednika strank. Gospod Žerjav, ki vodi odbor za gospodarstvo in sam, ker vodim komisijo za kadrovske vprašanje. Kdaj pričakujete odgovor Janeza Janše? To morate pa njega vprašati. Predsednika republike menda med drugim precej skrbi tudi bodoča opozicijska drža SDS. Se vam zdi, da bi bili kot opozicija konstruktivni ali smo spet v začaranem krogu? Glejte, to je vprašanje, ki je še preveč udaljeno. Lahko samo glede vašega odstopa, se pravi, če gre stranka iz koalicije, vi odstopite kot minister. Poglejte, če bomo mi sprejeli sklep, da gremo iz koalicije, si ne predstavljam, kaj bi jaz delil v tej koaliciji. Mogoče samo še to. Se vam zdi kaj nenavadno, da jutri premier potuje v Azerbajdžan glede na situacijo? Ne, glejte, to pa moram povedati, da tudi kot minister za zunanje zadeve takšni obiski se pripravljajo več mesecev. V navadi je tudi kakšna gospodarska delegacija in je to zelo zoprno odpovedati, ker v navadi nasprotna stran to ne sprejema.
preveč zadovoljstvom, ker treba vedeti na skupno stran. Ne zanima, kakšna politična situacija v Sloveniji. Jo bo pa to zavleklo najprej, nekaj Slovenija zadeva. Ne, jaz mislim, da lahko predsednik vlade iz Azerbajdžana preveč ne bo stvoril. Hvala.